gospodje, častne gostje in gosti, dobro večer in dobrodošli v Prešernovem gledališču v Kranju. Zelo nas veseli, da ste se nam pridružili na shodu mus na kranjskem Parnasi. Ponosni smo, da smo del tradicionalnega sprejema Prešernovih nagrajencev v Prešernovem mestu. Gospodu Arnežu in galeriji Prešernovih nagrajencev se zahvaljujemo za soorganizacijo dogodka, za recital lanske nagrajenke Anje Štefan ter za fotografsko razstavo portretov Prešernovih nagrajencev fotografa Toneta Stojka. Dame in gospodje, prosim, da z aplavzom pozdravimo letošnje nagrajenke in nagrajence. Na oder prihajajo dobitnica in dobitnik Prešernove nagrade za življenjsko delo, multidisciplinarna umetnica Ema Kugler. Akademski slikar profesor Herman Fabjančič, ter nagrajenke in nagrajenci Prešernovega sklada, pisatelj in novinar Dušan Jelinčič, predatelj Drago Ivanuša, pianist Aleksandar Gađijev, akademski slikar Nikolaj Ber, filmski režiser in scenarist Mateuš Luzar ter iz arhitekturnega ateljeja Medprostor, Rok Žnidaršič, Jerneja Fischer-Knak in Samo Mlakar. Nagrajenke in nagrajenci, hvala, ker ste nocoj z nami. Z veseljem pa v naši družbi pozdravljam tudi visoke predstavnike države, mesta in Prešernovega sklada ter galerije Prešernovih nagrajencev. Na oder vabim predstavnika Prešernovega mesta, ki ta sprejem gosti že 14 let, gospod podžupan mestne občine Kranj, Janez Črne. Spoštovana ministrica za kulturo, dr. Asta Vrečko, spoštovani predsednik upravnega odbora Prešernovega sklada, profesor dr. Jožef Muhovič, cenjene nagrajenke, cenjeni nagrajenci, spoštovane gosti in gosti, lepo pozdravljeni v Kranju, mesto kulture, Prešernovem mestu, evropske destinacije odličnosti. France Prešeren je prav gotovo bil najbolj znani prebivalec Kranja v zgodovini našega mesta in štejemo si čast, da danes bivamo in ustvarjamo v okolju, ki ga je že v 19. stoletju obogatil ta veliki umetnik. Na njegov rojstni dan, 3. decembra, v Kranju obeležujemo občinski praznik. Na slovenski kulturni praznik in obletnico njegove smrti 8. februarja pa se že 20 let poklanjamo njegovemu spominu z največjim dogodkom v občini, pa tudi širše v Sloveniji, Prešernovim smenjem. Kranj na ta dan zauzamejo kulturniki, obrtniki, ustvarjalci vseh vrst in na tisoče obiskovalcev iz celotne Slovenije prav posebno mesto. Tudi s tem negujemo tradicijo in dediščino okolja, iz katerega izhajamo. V Kranju imamo tako Prešernovo ulico, Prešernovo hišo, osnovno šolo in gimnazijo Franceta Prešerna, imamo Prešernovo gledališče, imamo Prešernov gaj ter največji Prešernov spomenik na svetu. Pred tem našim gledališčem decembra lani so ga postavili natanko pred 70 leti. Imamo pa tudi lokale, ki spominjajo na našega žlahtnega meščana. V koronskem času smo vsej tej bogati dediščini dodali še spominsko obeležje Prešernovih mednarodnih sodobnikov v parku La Sveta. Ponosni smo na galerijo Prešernovih nagrajencev, pripada nam pa tudi ta posebna čast, da gostimo Prešernove nagrajence in nagrajenke Prešernovega sklada. Ljudi z bogatim strokovnim znanjem in izkušnjami, ki svoje delo opravljajo s posebno strastjo, s tem pa nam, odjemalcev in kulturnih vsebin, nudijo izdelke z visoko vrednostjo in veseli nas, da imamo to možnost, da lahko delujemo v tako vsebinsko bogatem okolju. Na mestni občini Kranj se zavedamo pomena kulture in njene vrednosti. Podpiramo jo vso leto in kulturnim vsebinam namenimo okoli 4 milijone evrov.
V našem programu je tudi delovanje Prešernovega gledališča v Kranj, v katerem se nahajamo sedaj. Gledališče velja za enega najboljših in najkakovostnih gledališč v državi. MOK že vsa ta leta prispeva 80% sredstev za delovanje in hvaležni smo, da imamo takšno institucijo prav v Kranju. Vendar pa je delovanje Prešernovega gledališča Kranj veliko več kot samo občinsko. V mestni občini Kranj prepoznavamo njegov nacionalni pomen in ob tej priložnosti znova apeliramo na Ministrstvo za kulturo, da Prešernovem gledališču podeli status gledališča nacionalnega pomena. Prešernovo gledališče Kranj si stabilno in dolgoročno podporo države več kot zasluži, pa tudi enakopravni položaj s podobnimi kulturnimi ustanovami v Sloveniji. Spoštovane nagrajenke, spoštovani nagrajenci, veseli nas, da vas lahko gostimo, občudujemo vaša dela in prisluhnemo vašim prodornim mislim. Zato vam želim veliko ustvarjalne vneme, navdiha in ustrajnosti na poti do novih dosežkov. Vse skupaj nam čestitam ob 8. februarju, Prešernovemu dnevu. Kultura je in bo sredi vojne vihre in v miru napredka. Kultura je vse, kar počnemo in živimo. V kriznih in tranzicijskih časih jo še toliko bolj potrebujemo. Zato jo skrbno negujmo še naprej. Hvala. Lep dober večer vsem, spoštovani obiskovalci, dragi nagrajenci, visoki gostje. Živimo v zahtevnem času, ki zabija med ljudi pomankanje in krize, med duše naveličanost in nesoglasja, ter ponekod med življenje smrt. Sprašujemo se, kako vse to obrniti na bolje. V tesnobnem preudarjanju ob tem mi prihaja na misel drža dirigenta Leonarda Bernsteina, ko je namreč slišal za nasilno smrt predsednika Johna Kennedyja, ki je leta 1963 šokirala svetovno javnost, se je prizadeto odzval z besedami. Mi bomo na nasilje odgovorili tako, da bomo muzicirali intenzivneje, lepše, bolj predano kot kdajkoli prej. Na prvi pogled je to gesta umika. Ker pa na nasilje odgovarja z večjo ustvarjalnostjo in želi z ljudmi deliti njene najbolj predane in vrhunske rezultate, svet zaradi nje kljub nasilju in sencam, ki ne izginejo, postaja za odtenek svetlejši in bolj človeški. To je od nekdaj metoda umetnosti. Na preizkušnje in krize, na prav takšne ali še hujše, kot so ta hip naše, se umetnost vselej odzove z energijo konstruktivnosti. Potem jo tudi prepoznamo. V njeni naravi je, da ne more drugače. Diha običajni, tekoči in trpeči čas in izdihava kisik domišljije, smisla in katarze. Nemci pravijo, kot je bilo danes že enkrat rečeno, poeziji dihtung, torej zgostitev človekovega odnosa do stvarnosti. Če grem v naravo, me bolj kot trava pritegne cvet, ker je v njem zgoščena vitalnost rastline. Umetnina je tudi takšen cvet, takšna zgostitev človekove potrebe, da intenzivno doživi svet v sebi in sebe v svetu. To je pomembno, ker ima zgoščen odnos do sebe in sveta za človeka na vseh področjih, od lastne eksistence do sobivanja s soljudmi, potencial, da vitalizira domišljijo, doživljanje in vrednostno orientacijo. To pa je za nas vse povsod, kjerkoli živimo in delamo, na to vse pomembno. V knjigi Zaton zahoda je Oswald Spengler pred približno 100 leti
zapisal osupljiv stavek. Nekoč bosta zadnji Rembrandtov portret in zadnji Mozartov takt prenehala obstajati. Čeprav se boste morda obarvano platno in list papirja z notami ohranila. In sicer preprosto zato, ker boste izginila zadnje oko in zadnje uho, ki bi ima bilo njuno sporočilo še dostopno. Nevarnosti tega tragičnega mrka občutljivosti in humanosti se je svojimi transgeneracijsko preverjenimi dosežki od nekdaj zoprstavljal samo žarek visoke kulture. Tudi slovenske. Tudi te, ki žari iz del in opusov letošnjih nagrajencev. Vsem nagrajencem, vsem vam v dvorani Prešernovega gledališča in vsem Slovencem doma in po svetu želim, da obrisk ustvarjalne svežine, ki ga prinaša praznik slovenske kulture in umetnosti, dostojanstveno poženemo po ožilju leta, ki nam je mlado in radoživo prišlo naproti, da bi iz njegove ustvarjalne svežine zase in za druge potegnili to, kar up obnavlja med zemljani, kot inspirativno pravi pesnik. Hvala lepa. V veliko čast in privilegij mi je, da danes tukaj s ponižno stojim med vami, da lahko nagovorim vas z nekaj besedami. O prazniku kulture se namreč marsikdo, ki mu sicer to ni v navadi, odloči za udeležbo na kulturnem dogodku ali obisku kulturne ustanove. Mnogi pa ob tem ni pomislijo, da za vsako stebino stojijo številni delavci in delavke v kulturi. Njihovo delo ostaja očem nevidno. Za izvrstno baletno predstavo se skrivajo meseci let in leta vaj, šolanja, treningov, trdega dela. Za kvalitetnim prevodom v tuj jezik, poglobljeno poznavanje literature in izvornega jezika ter urjanja jezikovnih sredstev. Za projekcijo filma v kinodvorani se leta razvoja scenarija, pridobivanja sredstev, meseci produkcije in časih več sto članskimi ekipami umetniških in podpornih sodelavcih in postprodukcije ter tehnično opremo. In tudi delo podpornih poklicev ostaje javnosti nevidno, čeprav je prav tako pomembno. Prav tako je pomembno, da cenimo ustvarjalke in ustvarjalce, ki stopajo na pogumno pot na začetku svojih karier, da se odločijo za ta lep, a izjemno težek poklic in da to, da lahko mi vsi skupaj uživamo rezultate tega dela tudi na današnji večer, ko smo tukaj za najizvršnejšimi in najimenitnejšimi. Kot je Prešeren v umetnikih zapisal, kako češ biti očeš poet in ti pretežko je v prsih nositi ali pekel ali nebo. Gotovo ni imel v mislih samo pekla prekarnega dela ali neenakosti, hoje po robu revščine, ampak tudi tega, kar pravzaprav spremlja vsakega umetnika in umetnico. Zato se tudi mi na Ministrstvu za kulturo tem vprašanjem posvečamo, jih naslavljamo in jih poskušamo reševati tako interventno kot tudi sistemsko. In to, kar si želimo, je tudi mi vsi skupaj, da podpremo vse naše ustvarjalke, ustvarjalce, ne le znotraj nacionalnih meja, ampak kot kaže, tudi letošnji izjemni nagrajenci delujejo ne le izven naših nacionalnih meja, ampak tudi iz drugod prihajajo nazaj k nam. In to je tisto, kar bogati našo kulturo in umetnost. In zato sem izjemno vesela, da sem danes v vaši družbi in se zelo veselim pogovora, saj nedvomno bojo vaše iskrive misli in napotki tudi vsem nas in pogovor o vašem delu obogatili ne le današnji večer, ampak osvetlili vaše delo in jih bomo snosili še dolgo s sabo. Hvala vam. Thank you.
Pozdravljeni vsi, zelo lepo. Tudi jaz sem nestrpno pričakovala ta večer po vseh slišanih imenitnih govorih včeraj in danes. Že vnaprej pa ne povem, da bo ta večer nekako v znamenju glasbe, ker ste vsi, povsod sem našla neko rdečo nit, tudi pri vas, gospod Ber. Tako da začnimo nekaj za emo. No, zdaj smo videli ta trailer, predvsem za gledalce, za tiste, ki niso še gledali filma, ker ni imel veliko možnosti biti viden v Sloveniji, ali kako? Ja, to je ta žalost, ne, ker komercialni kinematografi napredovajo art filmov. Zdaj v Ljubljani imamo samo Kino Dvor, vse je ta art kino mreža po Sloveniji, ne. Ampak do zdaj ga še niso nikamor vzeli, razen v Dvoru je bil na sporedu, po primeri seveda, pa v kinoteki, ne. Tako da drugi, ne vem, ampak zdaj, ko smo živimo v tem digitalnem obdobju, ne, digitalizacija, kar je super, ne, je pa na bazi slovenskih filmov je pa dostopni vsi moji filmi in vsi slovenski filmi, kar je super, ne, ko ljudje nimajo možnosti videti, ne, tako da to je pa res za pohval tele fante, ko so se lotili in so to napravili, ne. Konkretno jeden, ne? Lev Predan Kovarski, tak je bil snemalec na mojem filmu oziroma direktor fotografije, so začeli zastojensko to delati, ne, no zdaj upam, da bodo dobili, vse neki subvencije so kasneje dobili, ne, ampak zdaj gleda, da bo to država subvencionirala, kar je itak nujno, ne. Tudi, če hočeš ti slovensko kinematografijo predstaviti sveto, ja, kaj boš pokazal, a boš kolute okoli vozu, ne, ne. Tako da to je, mislim, to je dvojno, ne, za naš narod tu in za predstavitev slovenske kinematografije v svetu, ne. In res dejansko si lahko Emine filme in tudi nekaj Matevževih pogledate, če ste včlanjeni v knjižnice, lahko se registrirate na BSF in gledate, mislim, da 48 ur zastojn filme. Imenitna ideja, Lev. Ampak gremo nazaj k Emi. Kar mene že leta muči in te bom nekoč celo na kakih od tvojih zabav vprašala, je... Sobotu me lahko. Mislim, a tvoj človek z vsemi svojimi socializacijskimi kodi, z vsem, kar je, dejansko lahko preživi samo v puščavi oziroma v prostorih, kjer ni več sledi civilizacije?
takrat, se samo takrat lahko sooči sam s sabo? Ne, sigurno ne. Jaz vidim puščavo v najbolj nabutanem mestu. Tako da jaz bi rekel to samost človeka, ki jo itak vsi občutimo. Ne? Zato je ta konzumerizem tako uspešen. Ne? Nas fila z vsemi čutnimi, vizualnimi, telesnimi čutnimi, ne, zadevami, da, se ti, da ti, Jana, pomisliš na sebe kot takega. Ne. Zdaj pomisli, ne, jaz živim sama, ne, kar je super. Ne. Mislim, pač to je bila moja izbira. Ne. Najbolj super. Poglej, koliko je šumov, naprimer družina. Ne. A je tam sploh možno biti trenutek sam s svojimi mislimi? Tudi če ni ljudi doma, če si ti doma, ne, točno veš, imaš to uno, v glavnem, skos v glavi šum, skos šum, ne, in niti do te samo si ne prideš. In meni se zdi, da to je ta problem, ker zdaj je toliko depresija, ne, ker telo se je začelo upirati, ne, ker človek rabi, ne, tako ko rabiš dih, rabiš svež zrak, rabiš mir v glavi, da se sploh zaveš, da si, ne, ker vedno si v vlogi izvrševalca nekih obveznosti, nekih dolžnosti, ne, nekih pričakovanj, skozi upet, ne. Tako da puščava je pri meni estetski element, ki skrivim to pokažem, ne. Ja, pa nič drugega, ne. Ja. Ampak glej, samost je super zadeva. Ti imaš privilegije, ne? Mi drugi, ostali se jo moramo nekako izboriti med počitnicami, med smučanji v šolo v naravi in tako naprej. Ampak glej, kar je pa izjemno zahtevno in tebi daje poseben status herojkinje, bomo rekli po Bowieju, ne, da ti dejansko vse narediš sama. Te, ne vem, če ste videli v traileru, te gromozanske scenografije, ne, ki grejo lahko v studio Viba filma, ne vem, 25x25 metrov, vse narediš sama. Plus kostume, kipe, vse rekvizite. Ne. Ampak zakaj? Zato, ker dejansko dobiš tako malo denarja, in o tem bo tudi midva govorila, da dejansko lahko plača samo materialne stroške, ne? Da se ne moreš privoščiti niti asistenta. Kako to zmoreš? Mislim, je moč še tvojemu asketskemu načinu življenja porezati robove, da narediš še več, ali torej kako? Obstaja formula. Kaj sploh ješ? Ja, kar imam pri roke. Ema je izjemno malo. Ja, veš kaj, to, a veš, se jaz sama čudim, ko je film končan. Rečemo, tudi ti, ko dobijo subvencije, pa ki delajo v realnem času in prostoru, mislim, ki se film dogaja v realnem času in prostoru, pa jaz moram vsa okolja zgraditi, ne, ker to ne obstaja. Ne. Rabi tudi 3-4 leta, ne. Jaz pa sama za vse, pa ga isto v tem času napravim, ne. Pa še zmontiram, ne. Yeah. Ja. Ne vem. Mislim, da je tu ena magija na delu. Ker to je nemogoče. Res. Kakšna magija? Moje se čas raztegne. Ti ga raztegneš. Bom sam en primer povedala, bom pa nehala, ne, ker to je malo dolgočasno poslušati. Ne. Naprimer tla. Viba 25x25 kvadratov. Je treba napraviti tla, samo tla, ki jih skoraj nihče v filmu ne vidi. Ne, ker mi bolj gor gledamo. Ne. Plošča, ne, to si dam izrezati, to ne režem je sama. Ne. Potem pa jaz imam dva koharja, pa dva velika piska ali pa tri kokove farb. Ne. In tam stopim parafin. In dam noter barve in potem se začne. Parafin je vroč. Ščopičem nanašam prvo plast, odnesem, drgam. Drugo, tako vsek tavžen plat, ali koliko jih pač pride, ne. Druga runda, tretja runda, četrta runda. Vmes smo još malo počakati, da se to strdi. Potem pa to vse z likalnikom zgladiti, vse tole. To pomeni, da moš vsako ploščo, ki je težka na konc, ka svinc, razumeš, ne. Dvignit nest, ja, po drugo, ne.
In potem, ko to se zlikam, ne, potem pa z olfa nožem vse zbrusi, da dobiš milijon nepravilnosti, ki potem odsevajo svetlobo. Ne. Pa so samo tla. In jaz sem gotovila, da sem par ton na dan prenašala. In to v prostoru, kjer noter teče, kjer okno ni, zunje pa mraz, kakor je mraz. Ne. Se to sem te hotel vprašati. Ja, kdor je že bil v, kdor še ni bil torej, v Eminem ateljeju, to je ogromna, ogromna hala slovenskih železnic za železničarskim muzejem. V bistvu to je stara strugarna, ne? Stara strugarna, ja, to je bila prva toplarna v Ljubljani, ki so potem železnice, ne, vzele in so, je bila tam popravljalnica vlakov. Torej in Ema. A je spomeniško zaščiten objekt, ja. Ja, ja, ampak ti ga vzdržuješ momentalno. Me zanima, tam je grozno mraz. Ne? Kdo, tisti, ki smo že kdaj obiskali, mimo grede je tudi tam minus, ne, če je zunaj. Kako, kako sploh, mislim, jaz fen, kaj ti počneš, ti uporabljaš fen, ne? Ja, jaz imam tak sistem, ne, smučarski kombinezon, ne smučam, ampak ga uporabljam za delo, ja. Potem pa, pa gojzare, ne, pa dvojne štumfenot, ne, debele. In potem, ko je mraz, ker tam je beton in vlaga. To zuni minus 10, noter minus, še včasih se mi da zuni bolj topel kot noter, ne. Potem imam pa ta fen, ki je za, če barvo dol spravljaš, ne, ta, do 500 stopin, to pa dam čel dol, napuham vročega zraka, da se kar kadi ven, obujem, dve uri drži. Potem pa ponovi vajo, ne. Ja. Ne, ampak jaz imam ta mačko Mici, to je ena pretepenka, ki jih meni prišla. Jaz ne pripravim, imam eno, en kaloriferček, tako ima one grejne žice, in dam jaz stiropor pred, pred to pečico malo, ne, in Mici tam lepo prede, un rumeno žarijo tele nitke. In ko jaz vidim, kako je mačke udobno, je meni kar topel. Res, to je neverjetno, ne. Potem pa muska, ne, imam pa tam dva močna zvočnika, plat, kolikor češ, ne, in jaz ta musko si nabijem, pa delam, pa, pa se imam fajn. Mislim, vse te stvari sem vprašala, da nekako pride do izraza Emin pogled, ne samo na življenje, ampak tudi na, na delanje umetnosti, ne. In zato je tudi njen nekako sinonim za Emo Kugler je glagol napravi, ne. Ona, ona res vse ne naredi, naredi in res brez jamrenja in brez velike filozofije. Ampak vseeno, ne, Ema Kugler je v zadnjih letih, ne samo za Človek senco, dobila, jaz sem naštela, nekaj manj kot 200 nagrad vsega skupaj, ne. In ker nima denarja, torej, ker ni namenjenega denarja za za te festivalske dejavnosti, bomo rekli, ne, ona ni šla iskat niti ene nagrade. To je meni nepojemljivo. Tako da, kot sem zapisala v, v enem zadnjih svojih tekstov, bi bilo zelo milo in milostno, da bi komisije na ministrstvu pač take ustvarjalce obravnavale s posebno občutljivostjo. In če bojo to slišali, res, jim polagam na srce. Tako da, Ema, hvala. Upam, da boš res šla v Iran. 100%, kdaj pa še ne vem, ne? Mogoče za trenutek započakati. Želim ti, da dokončaš, tako kot si si zamislila, ta najnovejši film o starodavnih bitih v Posočju, bomo rekli. Ne? Ja, pravi instruvirci, ja. Ja. Ki so postali na žalost trend new agerov, ne, in se mal pači podoba. Ne. Ja. No, in sem tega skušala izogniti popolnoma. Absolutno, in vem, da ti bo uspelo. Tako da, nič, z vso močjo naprej in ni miru je zajekljeno pest. Točno tako. Hvala.
Gospod Hereman Gvardjančič, tle je tudi ena skladba za vas. Poleg tega, da bomo nekaj zelo imenitnega slišali, bomo tudi nekaj zelo lepega videli. My funny Valentine, sweet comic Valentine, you make me smile with my heart. Your looks are laughable, unphotographable, yet you're my favorite work of art. Your mouth a little weak when you open it to speak. Are you smart? But don't change your hair for me. Niko. Kaj je za vas, Niko? Ja. Težko je biti brezčutno po taki glasbi. Zelo lepa glasba oziroma izvrstna pevka, ki sem jaz praktično prej spoznal kot Andyja Warhola, kar bi bilo, kar je bohokletno po svoje. Ne? Ampak tako, kot sem rekel, to biti indiferentno v tako poglobljeni glasbi, bi bilo milo rečeno brezčudnost. Ne? In ta pevka je mene impresionirala leta in leta. Moram reči, da še danes z nekim globokim sočutjem poslušam. To je poleg še nekaterih glasbenikov zame ena od velikih glasbenih umetnic 20. stoletja. Seveda, ne vem, mi smo bili v taki situaciji, da smo vsaj takrat, to je bila neka druga država, to iskali z vsemi možnimi zadevami, da smo prišli do te glasbe, ne? Ali pa ne samo do tega glasbe, tudi do te umetnosti. Ne? In moram reči, da sem jaz mogoče ne prav primerno tedanjega časa sam iskal ta stik z to umetnostjo, verjetno zaradi nekega kontrasta. Ne? Pač živeli smo v neki državi, ki pre nekateri dobro poznamo, jaz sem jo doživel skoraj 60 let. Ne? In me je ta umetnost tako prepričala, ne, da ne bi mogel pravzaprav drugače delati še danes, kot delam. Druga stvar pa, ki je, bi vas pravil, da te malo bolj na glas vprašate, ker slabo slišim. Jaz sem verjetno najstarejši v tej dvorani, pa slabo slišim. Nič, jaz sem hotela vam samo podariti Niko, in njen edinstven glas in njeno lepoto tudi, ki je nezanemarljiva. Ne? Torej, jaz nekako ugibam, da mogoče doma ni bilo vsem prav, da ste vi tako, da vas je Niko tako nagovorila, zelo neposredno. Ne? Ampak grem k naslednjemu vprašanju. Niko je tragično umrla tudi na Ibici, ne, po padcu z kolesa. Obstaja en čudovit film Niko 1988, ki je naredila moja prijateljica Suzana Nicchiarelli, nagrajevan po celem svetu. Ampak zakaj slikarstvo potem in ne glasba? Ste se kdaj vprašali o tem, ali ni bilo potrebno, ker ste šla z roko v roki? Nešteto, kad se sem vprašal in nikoli ni odgovora.
mislim, verjetno se že saj mal vemo okrog tega moje usode. No. Jaz sem želel biti glasbenik, resnično. Moj oče je bil glasbenik. Vendar le je usoda tako nanesla, da je edini inštrument, ki je bil pri hiši, je bila neka harmonika, pa nek, bom rekel, čuteč otrok do glasbe, ki pa se jo nismo mogli provošiti. Ta harmonika je šla, mama je prodala, da je začela na manjšo hišo delati, lahko si zamislite, navadna delovka, ki se provošči ta luksus, da gradi hišo, ne, jasno je vse ostalo na pol. Ampak harmonika je šla in šla je tudi v tem smislu možnost, da bi saj približno se ukvarjal z glasbo. Ne. Potem je prišla druga možnost, torej risanje, slikanje. To je pa vsak moment možno. Ne. In se smo odločili pa za to. Ne. Pa mi ni nadžel. Ne. Se vam ne jaz z glasbo si, če lote, si prvošim še vedno lahko v velikih dimenzijah. Zdaj sem srečen, da sem tukaj srečal kolege, ki si eni dobesedno ukvarjajo, eni so blizu nje. Vesel sem, da je to glasbe med nami. Ja, in res, in v tej skupini jo je neverjetno veliko. Zdaj, ne vem, če bom vse kombinatorika lahko naredila, ampak so povezani Drago in Matevž. Aleks itak vse počes in čes. Duša na svoj način in te bom vprašala. Gospod Bir, mislim, na vašo sliko je bila narejena skladba Ekmana, ne? Črnopolje in tako naprej. Glasba je nekaj, mogoče preveč govorimo in je potem res glasba tista, ki nas v najlepših in najtežjih trenutkih poveže. Ko Ema posluša muziko, ona zapre oči in jih ne odpre po 15 minut. To je moja izkušnja izpred 10 dnevov pri nej zvečer. Tako da ja, muzika. Ampak muzika je tudi zgodba, ne, gospod Herman. In vi ste poln zgodb. Zdaj me pa zanima, kako tem zgodbah, če tudi jih povlečete iz glasbe, potem dajete obliko na platno in jih definirate? Ja, mislim, tudi za me je bilo to neko vprašanje, zakaj se jaz lahko tako v glasbo utopim, ne, potopim, da mi to naravnost diktira formo tudi v slikarstvu. Ne. To je ena možnost, ali pa, če bi iz nikov izhajal, ne, obniki tukaj ni nobenega komentarja, nič, nobena beseda ne funkcionira tako kot ona sama. Ne. Na zakor to je tako lepa, glasbe, ne. Ona je tudi tako lepa. Ja. Se pardoniram, ampak. Ja, ja. Dobro. Gremo dalje, no. Jaz mislim, da je za me glasba neka nujnost, brez nje pač mi živeti ni, kako je že tista. Moram pa reči, da ni vsa glasba meni tako blizu, da se razumemo. Ne. Je neki, kar bi naši kolegi, moji kolegi rekli, pa dobro, pa kakšna glasba, kje je to, kakšna glasba. Mislim, da so to ene stvari, kot je Ema prepodvala. Ne. Ma nek svoj pogled, ki jaz tudi bi rekel, no, pa dobro, pa kako živi ta ženska, ne. Pa živi, ne. Ima nek svoj krog, s katerim se ukvarja. No, ampak enako imam jaz, ne. Sej, v nekem smislu je to, kar počnem, za nekoga drugega povsem nepotrebno, ampak to pač počnem, ne. In tako prideš do nekje do svoje slike, do svoje glasbe, do, torej, zavisi, kakšna umetnost se pač te potegne, ne, in to delaš, ne.
zakaj je tako pravzaprav težko odgovoriti? Ne? Določene stvari so nepojasljive. Ne? Jih ne moramo definirati z nekim stavkimi, ne? Preprosti stavki. Ne? Tukaj so tudi pisatelji in bi rekli, jaz pa da se, seveda se da, ampak spet v kontekstu, ne? Glasba pri meni je pa del slikarstva. Zato, ker tako globoko čutim tudi glasbo, ne? Da mi je vedno žal, da nisem saj enkrat se odločil, kasneje, ker sem že prišel do možnosti, da bi še danes fantaziram, da bi se odločil neki inštrument, da bi ga makar po šolsko, recimo klavir igral. No. Ma ne rabite, lete, ne rabite, vse je dosti kukor hočete, muzikantov. Kukor pač probleme. Glasba je obenem tudi, poleg tega, da je zgodba je en nenehen krogotok in me zanima pri slikanju škofjološke pokrajine, je letni čas, ko vas med slikanjem bolj spusti k sebi, govorim o krajini. Ja, lejte, moramo že, da ste nasedla tako, kot vsi ostali. Aha, to je pa zdaj škofjološka krajina. Ma ne, no. Ni, to ni, ne gre za to. Ja, no. Ker recimo jaz... Ne nasedem, jaz izplavim. Pa pa provocirate, ne vem kaj je. Lejte, jaz... Brez dvoma nisem slikar, ki preslikuje deleč od tega. Mislim, če bi bilo tako, takoj neham. Res pa je, da je nekje en locigenus, kot pravijo, je nekje prisoten in ga čutiš, sigurno ga čutiš. Jaz, ko grem na morje, imam jaz to na hrbtu. Ne? Ne gre to, morje lep za počitnice, pa za kopace, pa veselo, pa... A me razumete, to je povsem nekaj drugega, kot je pa loška krajina, oziroma ta moja, recimo, ne, ki jo nosiš s sabo, ampak samo to ne, da bi to preslikoval. Pač pa so ti to globi vtisi, ne, ki so povezani tudi z, verjetno malo poznate to, z nekimi nevečkrat dramatičnimi dogodki, ki te še dodatno determinirajo v nek izraz, v neko obliko, ker forma je v slikarstvu izjemno pomembna. To bi profesor Muković lahko razložil, to je za njega vprašanje. In seveda to formo je treba na nek način ujeti. Kako zdaj pride to, ne? Mislim, občasno imam občutek, kot samo seb nasedam, pa ne nasedeš, ne? V bistvu si tako noter, da pač to delaš. In seveda, to so krajine, ki pa so drugačne kot recimo od kolega Mikija, ali pa drugačne kot mrsi, katere krajine so to. In če ta čutnost, ne, o kateri govorim, ta moč teh tragedij, no, jaz največkrat me to dotakne, drugačne prijemi, to so čist druge tragedije. Ja, to navidezno je to zelo enostavna zadeva. Ne. Se pravi, to je bila neka risba nastala ob neki tragediji, ne, ki je nekako inspirirana že za eno tragedijo prej. To je pa dobesedno bila soseda, ki je bila to pač je neki... Ne, to je druga, ne. Ta je bila inspirirana. Ampak tukaj sem jaz začel pravzaprav, jaz sem prej z popartistično krajino se ukvarjal, ne, čist nekaj drugega. Ampak ta zadeva me pretresla, mogoče kdo od poslušalcev oziroma gledalcev tukaj ne ve, to je bil en mati, ja, ki je bila nekako razočarana nad svojim možem, ker si pač nekje srečo z neko novo ljubeznijo in jaz sem to žensko poznal, ker je hodila po mlek tam pa po vasi, ne. To je bila ženska, ki ni z nikomor govorila, ne. Silva. Ja,
No, mislim, taka je pač bila, ne. In ko je ta mož prišel domov, ne, enkrat je videl poslovilno pismo, kjer je brez dvoma pisal nekaj tragičnega, ampak on je vedel, da to, kar je napisano, da je to res. Ženska je šla z otroki v peračico, vsi vemo, kje to je, zmetala otroke dol in skočila še sama. To je bil prvi primer. Ta je bil pa inspiriran po tem prvem primeru. Je pa bila tedaj še tovaršica moje tamale punčke, je pa praktično enako naredila, samo da jih je vlekla v Zbiljski jezer, jih tam utopila in še sebe utopila. Pa neverjetno, jaz sem rekel, pa to grška tragedija je nula. Mislim, ko to začutiš, kaj je človek sposoben narediti, te mora pretresti. Tako kot niko. Tlele vidimo še, gospod Herman, še slovenski grb. Ja. Ja. Ostal je od Pogačnika, ampak... Grb je, to je bil zame trenutek, ne. To je bil zame trenutek, jaz sem tudi zastavo naredil. In sem to nedavno, zdaj v Kurni je razstava mojih slik, no, in risb. In tam sem po naključju spet odkrov, da sem nekje not napisal slovenska zastava, kar sem napisal pred 30 letem, pa sem pozabil, pa malo premazal tedaj, ne. Ampak vem, da sem intenzivno razmišljal, ne, aha, to je moja država, bom pa to naredil, ker je bil nek razpis za grb in za zastav, pa sem to naredil, ne. Seveda v vlastnem kontekstu pač sem to naslikal, ne. To je Edmurik, pa dobar, pa aj to slikarstvo. Za me je, ne. Seveda, da je. Ja. Od te slike si lahko pogledate v Ekurni imenitna postavitev, jaz sem bila pri včerajšnjem, še kakšen mesec ali 2-3 tedne, no. In me zanima mogoče tudi najnovejše stvari, ki so razstavljene. In gre za risbe, ki nekako spominjajo na nevronske mreže. In zdaj me zanima, moje vprašanje je, če in ko pride do krize, kaj pomaga, če se zamenja format? Ali so te nevronske mreže neka organska kontinuiteta, ki ste se jo lotili? Ja, ne vem, jaz to, ta izraz sem jaz tudi prebral, ne. Zame... Ampak je, ko stojite, to so kot neke miniaturke, dejansko, ne, vidiš tudi, kako si napisal svojo ali slikarjevo. Ne, kot rečem, ne, jaz sem ga sam prebral, ne vem, kdo ga je točno napisal, ampak, lejte, gre spet za en postopek, neko tehnologijo in postopek risanja te slike, risbe, kot rečem, ne. Ampak bistvo je tam, da se jaz odločim zdaj v zadnjih obdobjih, da delam skoraj izključno risbo, ne, črno-belo, ne, oglje. Bivo nosilc črnooglene in s tem poskušam doseči pravzaprav enako dramo kot z sliko. Ne. Slika ima to možnost, da, torej barva, ne, ima to možnost, da doda neke dodatne elemente, recimo tega naboja znotraj, ne, te energije. Ne. Risba je v tem smislu težja. Ne. Neko ekspresijo, bom rekel, neko čutnost skozi risbo je bistveno težje doseči, no, in ampak z ozirom na to, da delam te risbe, oziroma zadnje risbe so nekako z vsebino vojne, ne, v Ukrajini in pa čist zadnje so na temo, da tako rečem, kar je, se slabo sliš, na temo krasa, ne, gorečega požare. Krasa. Vmes sem delal tudi požare v Avstraliji, ne. Mislim, ker te pretrese, ne, kako so tam ljudje trpeli in živali, ne, to te pretrese, ne. In pač to je zgodba, ki te
mislim, da ti to energijo, da pač to počneš, ne? To rišiš. Ne? Tako da, da so te zadeve, kot da rečete, ene so izrazito velike, ne? So 2 metra in čez. Ne? Ampak delam tudi take male zadeve, ne? Ki so, mislim, dosež to napetost v velikih delih ni tako enostavno. Ne? To je velik platen, vse, ko ga zagledaš, tega je strah, ne? Bil platen. In zdaj je tudi tukaj treba nekaj narediti. Ne? Tako da je velik format je lahko zelo zahteven. Ne? Mali format je manj zahteven, ampak je enako, hočeš to energijo v malem formatu, ko 5x5 cm je čist enako kot 5x5 metrov. Ne? No, zdaj sem zašel. Ne, v redu ste prišel k mojemu v bistvu poslednjemu vprašanju, ker jaz se vedno nekako preizprašujem, ko se pogovarjam z vami slikarji, torej sploh s tistimi, ki delate res ogromne formate, ne? A ugibam, da nekako 20% je sam akt slikanja. Preostalih 80 hodite okoli in iščete rešitve. Ja, to bi nekje držal. Ne? Mislim, jaz ne vem, kako bi rekel. Ljudje mislijo, da to naslikaš, pa greš ne, na 2 deci. Ne? Ne, to sploh ni tako. Ne? Jaz sem ure in ure v ateljeju, ne? In poslušam dobro glasbo. Ne? Za mene dobro glasbo. To je za me en proces, ki ga mislim, ne zamenjam za mene stvar več. Ne? To je, če me prav razumete, jaz lahko cele dneve v ateljeju, ne? Tako da me že obsojajo, ne? Skozi to. Ampak mislim, da to po svoje tudi ena, kakor čutiš te težke zadeve, ne? Je pa tudi en del te sreče. Jaz namreč, to sem že večkrat povedal, jaz v to civilizacijo ne verjam več, ne? Ker se stvari tako hitro, jaz sem to 80 let star in opazuješ to, kako človek neverjetno z lahkoto uničuje svoje okolje. Če se peljete tukaj od Krana proti Medvodam, so te gozdovi, to je na pol uničeno vse, ne? Ampak današnji ljudje tega ne vidijo več, ne, taki so gozdovi, pa kje pa. Jaz se spomnim teh debelih dreves, ne, hrastov, ki so imeli tiste viseče te lišaje pa to, po 2 metra dolgo lišaje, ma tega ne vidiš nikjer več, ne. Zdaj pa seveda mladi pa tega nikoli niso videli, torej drevo je tako, ne. Peljte se od Krana do Medvod, poglejte desno, levo, skoraj vsi vrhovi hrastov so suhi. Ampak dobro, mi se vozimo naprej, prej smo s kolegom govorili, ko je bila ta COVID, ne? Ko je bil COVID. Ne? Jaz sem prav vohal, kako je bil spet čist zrak. Avionov ni bilo nikjer. Zdaj, ko se je COVID umaknil, ne, je ogromno avione. Jaz mislim, da jih je še bistveno več, kot jih je bilo. Torej, ta človek bo ustavil ta razvoj. Nikoli nobeden ga ne bo razvoj. Morda bomo kakšen vink najdel, vendar ta, kako je že, Greta, ali kaj je, ne? Ja, Thunberg, ja. Se zaston trudi, ne? Nič ne bo, ne? Ljudje bojo hodili še na razne konference, pa bojo govorili o nič, ne? Noben ne bo nič umaknil, ne? Jaz temu rečem tako, vsa sreča, da se malo z umetnosti ukvarjam, ker mi to nudi neke lepote še vedno. Ja. To je to. In mi imamo veliko od tega, tako da najlepša hvala. Hvala. Dušan je moj kolega novinar in urednik in pisatelj, alpinist, šahist. Kaj si najraje od vsega naštetega? Jaz bi dočeval teatelja.
javnosti zelo, nekako zelo ostro. Novinar sem profesionalno bil natanko 36 let, nekaj let pri časopisu Slovenskem dnevniku, Primorski dnevnik, in potem sem bil v slovenskem uredništvu Raja. Ampak sem delal tudi italijanske oddaje, televizijske za Raj 2 in za Raj 3. Samo trenutek. Dušan je bil urednik izjemno popularne vse nacionalne oddaje Est Ovest, ki je še zdaj na Raj 2, mislim, da na Raj 3. Mislim, da je ob sobotah, je še vedno ob sobotah. In ob nedeljah. Ob nedeljah, torej med vikendom. Izjemna oddaja in ko smo jo gledali leta nazaj, torej tisti, ki sledimo od majhnega, ta program se je izrazito čutilo tvoj pečat, tako da hvala tudi za nazaj. Zdaj pa odgovarjaj. No, samo da, torej tako, Estoves je bila edina oddaja na Raj, ki govorila o vzhodnih državah. Zelo enostavno in tako da je bilo, meni je bilo tudi zelo lahko delati, zato ker enostavno ti se vzal katerokoli argumente iz katerokoli države, to najpomembnejše in je bilo vse zanimivo. No, to je moj novinarsko delo, s katero sem se služil svoj vsakdani kruh. Mi je dalo ogromno zadoščenja, čeprav jaz nisem verjel, da bom novinar. Jaz sem nekako študiral za profesorja. Moj brat je bil pisatelj, oče mati sta bila profesor, oče mati sta bila profesor, čeprav v bistvu moj oče ni tega delal. Ampak je tako naneslo, da jaz sem pisal poletne članke na reportaže in so mi ostalo rekli, biti prišel na časopis in sem tam ostal. Tako da do penzije nekaj let nazaj sem pač delal to kot službo. To je eno. Obeno pa sem postal pisatelj. Za sabo imam 20 samostojnih knjig, v glavnem romanov, in tudi prevodov, predvsem v italijanščino, skupaj gre na 42 knjig. Torej res dosti. In recimo moja prva strast je zagotovo pisateljevanje. Ta pisateljevanje, ki je prišla nekako po naravni poti, jaz izjemno rad berem. V življenju sem prebral kakšnih 4000 knjig. Kako si to računal, da si 4000? Zato, ker jaz si zapisujem zaporedne številke, naslov in datum, kdaj sem končal brat knjigo. človek se znamo, kot eko. in tako, če jaz hočem Če jaz hočem prebrati kakšno knjigo, ki se mi zdi, čakaj, si jo prebral ali ne, jaz gremo ostano pogledati, če sem prebral in tako da jo ne preberem še enkrat. Ne. Tako, in to mi zelo pomaga, zato ker, mislim, pravim že banalno, če rečem, da za vsako knjigo, ki prebereš, en par življenjem več živiš nekako. Ne. Zato moja prva strast je branje in to je avtomatično greš v pisanje, najprej bereš ustvarjanje drugih, potem avtomatično se želiš nekako sam ustvarjati. Da sem potem preko novinarstva postal pisatelj in od drugo dejstvo, jaz se spomnim, ko sem eno leto, je bilo leto 88, dve leti kasneje, ko sem preplezal svoj prvi himalajski 8000-čak, bom povedal, kako je to prišlo, tudi to na ključno, sem jaz vodil športno stran na Primorskem dnevniku v Trstu in mi je zmagal podlistek. Jaz vsakega, ki je samo skočil 1,50 m v daljavo in tako dalje, se prašal, napiš mi podlistek o tvoj velikanskem podvigu in tako dalje. Nihče ni hotel nič napisati in se rekel, dobro, napišem sam in sem rekel, kaj će napisati? Ja, ba saj sem bil pa zapravo prvi u deželji Furani Julijske krajine, ki sem preplezao 8000-čak, sedmi u Italiji, mislim, Mesner, Kamerlander, Mušlehner, Jelinčić, mislim, to nisu mislim, čisti Italijani, ampak mimo grade. Ne? Jelinčić ima, torej med Barjem in Trstom, ima 3 strešice. Ja, to sem ponosen. Jaz vse knjige, ki prevedem in vsi, ko se prodajajo širom po Italiji, se vsi prašajo, ampak kako se to izgovarja, ne? Čo, jaz sem rekel, kaj, učite se, ne? In tako, no, jaz sem začel pisati ta podlistek, pač, kot pač normalno se piše, te podvige, sem šel gor, sem šel dol in to meni zanimalo, tako pisanje. Jaz sem se zavedal to, da jaz sem pisatelj, ki pleza in ne alpinist, ki piše. To se pravi, da... To je pomembna distinkcija, jaz vem, kam meriš. Zelo, zelo pomembna distinkcija. Zato, ker alpinist, ko piše, opisuje v glavnem sebe, svoje podvige, kam je šel, v glavnem tehnično. Medtem, ko pisatelj, ki pleza, pa obrne dimenzijo. On
začne svojo dušo in to svojo dušo nanese na tisto izredno močno zunani okvir, kot je lahko himalajski okvir. Jaz se spomnim to, da ko sem na enem kongresu slavistov, jaz sem slavist drugače in tudi zgodovinar, govoril, kakšno mora biti alpinistično pisanje, sem rekel, da sem dal to primerjavo. Če lahko Marcel Proust napisal največji roman vseh časov, Iskanje izgubljenega časa, 7 romanov, 4000 strani, v bistvu se dogaja v eni sobi, v eni ulici, no, v park raznih krajev, eno obmorsko, Pariz, tako dalje, lahko tudi alpinist tako močno v zunanjem okviru napiše eno dober roman. In sem naredil distinkcijo med dobro in slabo literaturo. Skratka, jaz sem rekel, da tudi z alpinistično žanrsko literaturo lahko delaš čisto literaturo, če to jo tako postaviš, da je pisateljska. To se pravi, v ospredju daš tisto, kar se spreminja, edino, kar se spreminja, je človekova duša. Če ti človekovo dušo naneseš na močen zunanji okvir, ti zunanji okvir zaživi. Ali, drugače povedano, jaz sem bil recimo tu na Everestu, 3800 sem preplezal, in Everest kot tak je kup kamenja. Kup kamenja, nič drugega. Če pa ti daš človeško dušo, ta kup kamenja zaživi, ker ta kup kamenja sam je tisočletja eni nisti. Če pa daš človeka, tisto kup kamenje se spremeni v nekaj živega. To je tista distinkcija. Jaz opisujem močen notranji vzgib v močnem zunanjem. In to je pisateljevanje. In to so me meni tudi literarni kritiki, poleg bravcev, zelo nagradili. Sem dobil v Italiji, potem, ko sem dal prevest Zvezdate noči, moje najbolj znano delo, sem dobil najpomembnejšo celo evropsko nagrado za gorniško, avanturistično literaturo. In potem to je šlo naprej. Torej, jaz sem začel slučajno z alpinističnimi knjigami, ampak jaz v glavnem pišem ljubezenske egzistencije, socialne, zgodovinske romane, sem jih napisal 11 romanov, kup zbirk, unih tu zelo znanih, recimo moj zadnji roman, s katero sem si prislužil to nagrado. Govorimo. Imate lahko kaj vprašam? A ja, ja, potem. Kaj praviš? Ja, seveda mi lahko. Torej, nagrado Prešernovega sklada si dobil z imenitnim romanom Še pet nevidnega more, 12 tablet svinca. To je roman o tigru in tigrovci skozi oči tvojega očeta Zorka Jelinčiča. Zdaj mi zanima, kdor še ni prebral tega romana, obvezno ga morate. Najprej mogoče za ljudi v matici, ki ne vejo, kaj je tigr, da nakratko poveš, kaj je tigr. In druga stvar je, ali si res na podlagi tega majhnega lističa tvojega očeta, ki je bil 9 let zaprt in maltretiran po vseh možnih, bomo rekli, italijanskih zaporih od juga do Gorice. Ali si res iz tega lističa potem, iz teh besed, ki jih beremo v romanu, napravil eno romanesknu zgodbo? To je najprej odgovor na prvo vprašanje. Tiger je prva antifašistična organizacija tajna v Evropi. Je bila ustanovljena uradno leta 27, dejansko delovala že prej. Ki je, zakaj 27? Zato, ker takrat so Italijani dokončno ukinili vse slovenske organizacije, teatre in tako dalje, in šole in tako dalje, in so morali, če si hotel gojiti svoj jezik, si moral nujno iti v ilegalo. To je bil ustanovitelj moj oče, skupaj z nekaterimi sodelavci. Na nanosu, ja, septembra leta 27. In to jasno je bila, da ne bo kašnih nesporazumov, to je bila kulturna organizacija. Oni so hoteli širiti kulturo, preko meje so nosili knjige in tako dalje. In seveda se je zgodilo, da je kdaj nastopilo tudi na nasilje. Recimo, ko si moral opozoriti na določene krivice, so razstrelili kakšno šolo. Ko so hoteli tigrovci razstreliti časopis po noči, italijanski časopis La Voce di Trieste, La Voce del Popolo v Trstu, so nehoteli ubili enega novinarja, ki takrat ne bi se moral znajti. Po noči. Ja. Ki takrat se ne bi smel znajti tam. In od tam so pač so aretirali kup ljudi, ustrelili 4 bazoviške žrtve in tako dalje. To se pravi, da Tiger ni bila nikakršna teroristična organizacija, ampak kulturna organizacija, ki je imela prav ta cilj preko
osamosvojitve človeka osvojiti slovenski jezik, ker takrat je prišlo zatiranje. Recimo, dam samo en primer. Ko je prišla Italija v Trst, je bilo po zadnjem ljudskem štetju Avstro-Ogrske v Trstu leta 10, vojna začela se za 14, 120.000 Italijanov in 60.000 Slovencev. Prosim, pogledajte, koliko je danes, ko je končala druga svetovna vojna, čeprav je bil fašizem poražen in poražen iz druge svetovne vojne, je še vedno tam, Slovenci smo skoraj izginili. Torej, to je organizacija. Kar se pa tiče knjige, ja sem to literariziral spomine mojega očeta. Ja sem leta 94, mi je zgodovineka Milica Kacin-Vohinc, mi je rekla enkrat, poslušaj, tukaj so spomini tvojega očeta in še vedno v rokopisu moj inštitutu v Ljubljani. Bi ti in tvoja sestra, ki je takrat bila še živa, rada, literarizirali te spomine, mislim, objavili te spomine, ker je bilo treba popraviti, obrniti, tako dalje, smo rekli ja, in se je končno počel čas, leta 2000, da sem jaz, 2020, da sem jaz te spomine spremenil v literaturo. Zakaj? Ker o tigru na srečo se je končno zgodovinari so povedali svoje. Sedaj, kakorkoli že, pustimo manipulacijo politike, ki hoče vsak vleče svojo, kot vedno, ko je nekaj popularnega, se to zgodi. Ampak to so deviacije. Ampak zgodovine so povedali svoje, točno vemo, kaj je bilo tiger, kako je delovan in tako dalje, ampak sedaj kot nadgradnja mora nastopiti literatura. Zakaj? Ker zgodovina navaja samo suha dejstva. Literat pa poglobi ta dejstva. To se pravi, jaz kot pisatelj, nekako sem se čutil poklican, da poglobim duše tigrovce. To se pravi, da napišem, kako so te tigrovci živeli, razmišljali, govorili, se zabavali, kam so hodili v sobotah zvečer in tako dalje. In jaz imam to srečo na vse zadnje, da imam DNK svojega očeta, zato ampak za napisati nekaj tazga, da sem lahko napisal prvi tigrovski roman, sem seveda moral prebrati vse zgodovinske knjige, jasno, sem moral prebrati vse spomine tigrovce, sem moral pogovoriti z nekaterimi še živečimi tigrovci, oziroma njihovimi sinovi in tako dalje. In ko sem nabral vse to znanje, sem pa butnul ta roman. Torej, kaj se ti vprašuješ, kako si ti napisal ta roman? Je tako, to je zgodovinski roman. To se pravi, da je temelji na čisti resnici. Ko sem se jaz zavedal, da katerikoli dogodek, pogovor, ki bi dal noter, ki ne bi bil resničen, jaz sem ga takoj zavrgul. In jaz sem to sem hotel narediti dokaj realno, ker če ne, to bilo fiction, to bilo fantasy, kakorkoli, vse je bilo že napisano, kaj je o tigru, ampak so se tam izmišljevali, da so se izmislili atentat na Mussolinija na nej barki. Vsak lahko piše te neumnosti, ne? Mislim, neumnosti, tudi to se piše, no, vsak ima pravico pisati, kar hoče, ne? Tako ti si tudi napisal dramo o tem poskusu atentata. Jaz sem napisal dramo, ki je šlo na pač širom po Sloveniji. Ja, no. Ja. Zdaj me zanima, Dušan, kako je, kaj pomeni danes biti slovenski literat v Trstu in še pred tem, kako je pravzaprav bilo odraščati v Trstu, ker ti si ostal v mestnem jedru, kot sin Zorka Jelinčiča, torej on je umrl leta 1965, ti si imel koliko 11-12 let? Jaz sem imel 11 let, ja. Odraščati v Trstu ni bilo lahko. Ni bilo lahko, zato ker mi mislimo, da ja, Trst, Italija in tako dalje. Slovenci v Trstu smo v 50-ih, 60-ih letih živeli pod izjemnim pritiskom. Izjemnim osebnim pritiskom. Sedaj se je stvar bistveno izboljšala. Danes imamo samo en zelo majhen primer, ki bo nakazal, zakaj gre. Ko sem jaz se vračal na alpinizem, leta 1986, kot prvi v deželi, torej tudi kot prvi v Trstu, preplezal 8000, so napisali v dnevniku Il Piccolo, en tržačan z jugoslovansko odpravo je preplezal to. Se imenuje Dušan Jelinčič in ne more biti tržačan v bistvu. Ne?
tako dalje. So ti naredili krivico takrat? Ja, ja seveda. Samo potem, 17 let kasneje, so to krivico popravili. Zato, ko so prvi Tržačani preplezali 17 let kasneje, so se nekateri temu uprli, da prvi Tržačan sem bil jaz, ker čeprav sem imel Dušan Jenčič, sem polnopravni Tržačan, zato, ker Trz ima dve duši, slovensko in tako dalje, slovensko in italijansko in tako dalje. Sej sem vprašala, kako je biti literat v Tržu? Danes, kako je biti literat? Ma, veš, danes seveda je dosti lažje, živimo v popolni svobodi, živimo se upam trditi v dokajšnji harmoniji. Ko sem jaz recimo napisal pred tem romanom zbirko novel Tržaške prikazni, je bila neverjetno dobro sprejeta, je bila ena najbolj prodajenih knjig v severni Italiji kar nekaj mesecev. Ne? Zakaj jaz v Italiji? Zato, ker jaz pišem vedno v slovenščini. Jaz sem to knjigo napisal v slovenščini in ko so mi rekli Italijani, te prosim, to nas zanimito in nas hočemo objaviti in tako dalje, sem jo prevedel v italijanščino in je bila objavljena prej v italijanščini kot v slovenščini, je bila izjemno dobro sprejeta. To se pravi, da tisti, ki nas Slovence v Trsu kao sovražijo, so se kar nekaj skrili kot ščurki. Ne? In to se pravi, da ampak stanje se je izjemno izboljšalo. Dajmo povedati in dajmo se tega zavedati tudi. Ne? Ker jaz ne trpim tiste Tržačane, ki jamrajo, o bogi mi, kako nas zafrkavajo. Ne, kar povej, kaj si hotel reči? Prosim? En drug glagol si hotel povedati. Ne, to je bilo freudijanska napaka, pa jaz to brišem, veš. Ne? Tržaški prikazni je tudi naslov dokumentarca Dušana Moravca, ki pravzaprav je nekako ne o besedah in o vetru v tvojem življenju. In ker bi se lahko res pogovarjala nekaj ur in se bova zelo kmalo za časopis, mi povej, kakšen je veter, ma ne, kakšna je burja v Trstu, v primerjavi s tem vetrom v Himalaji. Tako, torej, je lahko premaga ta burja, tisti vetr? Jaz bi rekel, da burja v Trstu in vetr v Himalaji sta zelo podobna. Zato, ker enostavno pihate od 100 do 150 km na uro. Zelo enostavno. Ampak meni burja v Trstu, obratno, kot marsikdo misli, meni izjemno ugaja. Zakaj? Ker v slabo vreme burja v dnevnem dnevu ali popoldnevu odpiha slabo vreme in vedno lepo vreme. To se pravi, jaz izredno ljubim burjo, ker radikalno spremeni zunanje meteorološko stanje. In to meni zelo ugaja. In tudi notranje spremeni. Ne? Burja prečisti možgane. Burja počisti možgane, ampak to je res, mislim, to je res, da nekako... Tržačani govorijo, da smo zelo vezani na zunanje meteorološko okoliščine. Je res, zato ko če danes slabo vreme in ti si slabe volje, prej burja in skakaš od veselja. Ne, Dušan, hvala lepa. Aleksandre, zdaj sem pri tebi. Ja. In sem zelo vesela, da imam dva, jaz bom pač rekla moja zameca, ker sem sama zelo povezana s tistim okoljem. Predno ti postavim prvo vprašanje, prosim Tima za en moj izbor, ti boš takoj vedel, zakaj sem pač te dve minute izbrala, ti bi verjetno kaj drugega, ampak dejmo ta finale.
tega posnetka nisem že videl dve leti. Ja. Res? Ja. Torej, to je bil zaključek, to je bil tretji krok, ne? Zaključek tretjega kroga tekmovanja v Varšavi. Finale sonate v bemolu opus 35. In sva se že mogoče pred časom sem ti namigalna, zakaj je meni tako všeč. In tudi kritiki, se spomnim, so izjemno povzdigalni ta presto kot nek, ki sledi pogrebnemu maršu v tretjem stavku, kot nek hiter veter čez grob poeta, ne, in potem odseka na koncu. Zelo abstraktno, ne, si ti meni takrat rekel. Torej, zanima me, če se spomniš, ne, ker končaš in se primeš za nadlaht, se spomniš, kaj je švigalno skozi tvoje misli, ne? To je bilo affare fatto takrat, ne? Kar je, kaj si, to pomeni, je kar je, ne? Zdaj čakam na rezultate. O čem, kaj si razmišljal? Ja, to ni prav najbolj enostavna skladba in enostavna misel. Mislim, da tle je, to se dogaja po tem maršu, najprej pogrebnem maršu, in nekako nam prikaže konec življenja tega heroja, tako da mislim, da sem bil nekoliko v nekem verjetno smrtnem stanju, notranjem, ampak potem sem tudi to preživel. Kako si vstal potem, mislim? Tako kot drugi. Ne. Na noge. Ja, občutek bil zelo močen, seveda. Zelo močen in zelo intenziven. Si slišal aplavz in krike? Slišiš te stvari? Ja. Na koncu je. Zdaj ne bomo delali paralel z enim drugim izjemnim mojstrom pianizma, ker jaz se nikako nisem mogla sprijazniti z drugim mestom, takrat sem ti govorila in potegla paralelo z Pogoreličem in Argeričevo in kuhnje v komisijah in tako, ne. Lahko komu zelo nadrobno o tem povem, ker mi je namreč Ivo te stvari potrdil. Zanima me, prvič si igral z orkestrom pri 9 letih. Moji ej so ratali že bolj široki. Pri 9 letih. Se spomniš bolj vaj za ta prvi nastop z orkestrom ali sam nastop? Sicer se spomnim bolj vaje, če pomislim. Kaj ste igrali? Se spomnim prav zato, ker igral sem nek koncert Haydna v C-duru, sicer ne najbolj izvajano delo za klavirni orkester, ampak spomnim se, da igral sem z majhnim šolskim orkestrom v Gorici in torej si inštrumentalisti niso imeli pravilne note. In spominjam se, da smo se ustavili večkrat in smo preverili z dirigentom, a prav igrajo? Zato, ker sicer ni dolgo delo, ampak tudi ni tako izvajeno in očitno vsak je imel svojo edicijo, vsak je imel nekaj drugega napisano na notnem zapisu. In, ja, majhne razlike, ampak se spomnim, da smo se večkrat, mislim, da sem dosti bolj delal in probal za ta koncert pri 9 letih, kot za ta pri 27, 20 let pozneje. Ma se jih okregal potem? Ne, sem jih tako. Pohvalil. Skupaj smo delovali. Dobro. Zdaj me zanima, kaj vse se je zate spremenilo v teh dveh letih, ne? Ves čas si okrog, ves čas koncentriraš. Rekel si mi, da se kdaj zbudiš v enem hotelu in da niti ne veš, v katerem mestu si in da greš na nastop in potem takoj naprej, ne? Pred nekaj dnevi sem te videla v eni izjemno popularni oddaji na Raj 1, Oggi un altro giorno, kjer si absolutno fasciniral voditeljco, ki velja za zelo z. In sprejeli so te vsi že prej, Napolitano in tako naprej. V glavnem,
boš končno imel koncerte z svojimi improvizacijami zdaj po vsem tem delu dvoletnem? To je še projekt, ne? Prvo bi rad samo povedal, da sem res počaščen in kako to je redka priložnost in možnost, da poslušaš tako iz prve roke, ne? Vse to, kar so ti umetniki doživeli in doživljajo še vedno. Ne vem, v kolikih državah se sploh to dogaja, da praznujemo kulturni dan in da se lahko resnično tako dobimo vsi skupaj in si nekaj povemo o življenju umetnika in kaj vse to pomenilo in kaj vse to pomeni. Mislim, da to je zelo, ne vem, zame zelo poseben občutek. Za vse nas. In, kaj je bilo že vprašanje? Če boš imel koncerte z improvizacijami. Ja, to je work in progress, to je seveda ideja, ki jo že gojim mnogo let in ki bi se moji želji seveda realizirala prej ali potem. In upam, da se bo to zgodilo in da bom dobil neko formulo, kjer lahko tudi neko kombinacijo dobim med starim in novim. Tako da improvizacija naj bi pomenila seveda nekaj, kar se dogaja v trenutku, nekaj, kar gleda v bodočnost in lahko tudi glasba Chopina ali pa ne. Uh-huh. Te, nekako je bilo načrtovano, da bi, ker jaz vedno izkoristim možnost, da bi Aleksander tudi nekaj zaigral, pa je imel en manjši poseg, si imel na prstu. Zdaj, a si si končno zavaroval roke, kot smo govorili pred dvemi leti, ali obstajajo milijonske, mislim, pianisti imajo za 1 milijon, recimo, ameriških dolarjev zavarovane roke. Mislim, da se bova še enkrat pogovorila o tej temi, ker se ni še tega zgodilo, na žalost, tako da operacijo sem mogel plačati sam. Res? Ja. Vi feel? Potem. Dobro. Torej, nič. Včast je tudi meni, da lahko govorim s tabo in z vsemi vami. In dejansko sem prav ganjena, ker te spremljam že od majhnega, sem vseeno nekoliko starejša od tebe. In ne vem, mi je lepo, da nosiš naše stvari v svet in mi je lepo, ko slišim, da v neki oddaljeni državi govoriš o tem, kako bi rad organiziral turnejo koncertov samo po slovanskih državah. Tako da, Aleksander, res hvala. Ja. Hvala. Upam, se bo to zgodilo. Upam. In zdaj smo že pri arhitektih. Koliko ste vi povezani z glasbo? Mislim, jaz vem, da v Ljubljani v bistvu najboljše žure so delali arhitekti, je še zmeri tako. Tam na Tržaške, ali kje je bilo že? Ste bili vi? Ja, kukar koga vprašaš. Najboljše plešete arhitekti. Ko mi za novo leto organiziramo zabave v našem biroju, se zgodi običajno tako, da bend, ki ga povabimo običajno, doživi eno tako posebno travmo, ker se zdi, da ga sploh noben ne sliši od arhitektov. A res? Ker v bistvu imajo arhitekti ali pa imamo eno tako posebno sposobnost, da znamo dobro ignorirati. In v bistvu smo imeli zelo zanimive pravzaprav izkušnje. Bil je tudi Aldo Kumar s svojim bendom, recimo, pa ni spravil v neko ekstatično stanje. Ma ve to. Skor nobenga. Marja, Bog je Aldo. To je tako zelo zanimivo. Drugač pa je dobra muska, je. Dobro. Ma zakaj se potem držite visokostno, če veste, da se... Sej ne vem, če je to... Če je zavedno. To, ne vem, v bistvu je... Še nisem dobil odgovor na to vprašanje. Mogoče...
kdo od mojih dveh tukaj najboljši odgovor na to. Dobro, bomo potem mogoče ob muziki ne, se o tem pomenili. Dej, in bomo mogoče tudi kaj zaplesali, ne, Ema? Ja. Zdaj, gospod direktor je rekel, da jaz vedno sem zelo počasna, ampak tako, naj povem, da jaz vidim v delu ateljeja med prostor ogromno avantgarde. Kot sem napisala v mailu dan nazaj, ko sem začela prebirati tekste, sem bila popolnoma fascinirana, kako utemeljujejo predvsem Rok Žnidaršič svoje delo. In me ni začudilo, ko sem prišla do podatka, da v bistvu med prostor ste vzeli iz Kosovela. Ne? To je iz njegove, iz njegovega jesenskega viharja. Nebo ni mistika, ampak prostor. In ste potem vi dali med prostor, ker za arhitekturo prostor zamejujemo med prostore, ki imajo svoje specifike in identitete. Torej, se že vrti ta lup, da vidimo malo vaše nagrajene projekte, ne samo. obenem pa ne povem, da je Rok Žnidaršič zdaj tudi že dva tedna podžupan mestne občine Ljubljana in prvi urbanist. Torej, imam nekaj vprašanje v tem smislu. Obenem ne samo še povem in potem bom dala besedo, da vaš atelje je pravzaprav zaslužen za to, ko prihajate v Ljubljano, da ne letimo na ogromno lepih stvari že iz tega iz upadanja v glavno mesto. Torej, uredili ste Koseški bajer, potem Špica, Mesarski most, mestni park Rakova Jelša, arkade na Slovenski cesti. Potem, samo da rečem še v mestu Čopova, kdo je dal idejo, da zapišete zdravljico na vrhu Čopove? Je imenitna reč. Ja, žal smo to pobudo dali sami. In seveda naletel na strašen upor. Mnogi so pisali, seveda, mi veliko nastopamo tudi v sobotni prilogi, podoben kot Patricija, sem, da mi na tistem delu zadej pri pismih bralcev. Kdo je pisal, Svetlana ali Spomenka? En ne več drugih. Arhitekti se zelo velikrat nekak obregnajo ob te stvari. Zakaj pač hoditi po himni? Jaz sem utemeljil v bistvu s pomočjo enega svojega prijatelja to, da mogoče lahko tudi samo prebereš, pa ni treba po nej hoditi. Ne. Ampak potem je ta prepir v časopisju razrešil nekdo tretji, ki je napisal, da je himna pravzaprav ni besedila, ne. Ampak da je izvajena vsebina. Pač od tam se vidi najlepše na Prešerna, ker je to v bistvu Fabijanijeva postavitev, ko se v osi več pomembnih ulic, ki se stekajo na Prešernov trg, vidi Prešernov spomenik, kot ga je postavil Max Fabijani po pravzaprav sitajanskih načelih. In nekako smo to hoteli nekako zapisati v prostor, to je hkrati tudi prostor, ki je mogoče nekako najbolj, kaj s tvojim, kolektiven prostor v Ljubljani. Ne? Pred pošto smo se včasih dobivali, takrat, ker še nisi mogel prestaviti za 3 minute, da se dobiš nekaj druge, kar malo zamuješ, ampak je bila pač to ena fiksna točka. In še Čopova se je včasih imenovala Prešernova ulica. Tako da je pač več teh razlogov, zakaj. Nekako se nam je zdel, da tudi to, da pač, če imamo možnost prenavljati javne prostore glavnega mesta države, da bi lahko tudi malo
neke državnosti ugradili v javni prostor. Zdaj, od zadaj že vidimo, to je telovadnica osnovne šole Vižmarje Brod, kjer sem jaz bila pred kakšnimi dvemi tedni, torej izjemna, bila sem impresionirana ob zaključku dneva in vreterica mi je povedala, da ogromno oglaševalskih agencij jo jemlje za kuliso, da se ogromno snema reklam, to so notranji prostori. Potem bomo videli tudi Žičko Kartuzijo in Hišo Vrlovčnik. Zdaj, kar je fascinantno pri vaših posegih, bom rekla, intervencijah, je, da se zdi, da nekako znate ceniti staranje, tudi ko se hiša stara, Jerneja. To ni pogosta reč. Res je, nam se zdi zelo pomembno, da ustvarjamo arhitekture, ki živijo in tudi čez leta živijo in pravzaprav pridobivajo na neki kvaliteti, če tako rečem. Ne. Se pravi, da rok ima eno tako lep izraz, da dobijo neko patino oziroma da se označijo, ali kako hočem reči. No. In zelo skrbimo za to, da bi vse, kar naredimo, ostal in se z leti pravzaprav lepo staral. To nam je. Mogoče vprašanje za samo ta, samo Mlakar. Mogoče za trenutek provokativno vprašanje. Rok boste vskočil. Koliko lahko arhitekti pripomorete k temu, da javni prostor iztrgate kapitalu? Torej, to je nekaj, kar se mi tudi priseljeni prebivalci Ljubljane pogosto sprašujemo. Smo nevedni, ne? Potem nam urbanisti razložijo, kako in kaj. Ne? Ne vem, zelo težko vprašanje, no. Ja. Moram reči, mogoče to ta nova funkcija, prvi urbanist, ne? Ki jo je zdaj ima, ne, ta pravo za to vprašanje. Mogoče, bomo videli. Da ne bo župan jezen, da ne bo župan jezen. Ja, nič hudega. Imamo tako, da se enakopraven kolektiv, tako da mislim, da ni nobene težave. Jaz mislim, da je pač to vprašanje v resnici naslovljeno na arhitekte v prvi vrsti. Uh-huh. Ker arhitekti projektiramo stavbe in posege v prostor. In pravzaprav je na nas tudi to, da ta prostor branimo. Seveda je to včasih, ko dobiš nalogo, ko treba sprojektirati samo hišo prepozno, zato ker so zadeve že prepostavljene v planskih dokumentih, ampak tudi tam smo arhitekti. In pač ključno je to, da se vsi zavedamo, da je pač odprti javni prostor nepovratna dobrina. Mi smo še posebej, ko si omenjala te prostore na obrobju, zelo velikrat razumeli tako, da smo prav te prostore, ki so na nek način marginalni, ki so prostori, ki niso zaveščeni, namenoma skozi različne pobude, poskušali spremeniti v kvaliteten javni prostor in skozi to pravzaprav ozavestati v širšem kolektivnem smislu, da pač te prostori sploh obstajajo. Uh-huh. In da so skozi to v bistvu postali eni generatorji enega novega življenja in ene nove identitete mesta, ki je s tem pravzaprav širše, kjer je
Mislim, da je zelo pomemben na primeru Ljubljane razumeti to, da kljub temu, da je mesto majhno, ga v bistvu vsi dojemamo predvsem skozi ožje mestno središče. In to je na nek način tudi problem. Ne, ker... Vi hočete povezati nekako z zaledjem, s krajinskim zaledjem mesto, ne? Mislim, to je ena od vaših vizij, kot govorim urbanistično. Ja, to mislim, v resnici je to vizija, ki se odvija že... Od leta 2007. Od leta 2007. Ni nekaj novega, mogoče novo spoznanje, da je to treba mogoče delati bolj radikalno in bolj... Dosledno. Mogoče dosledno. Jaz mislim, da predvsem v bolj intenzivni komunikaciji z vsemi deležniki. Torej, in znotraj občinske uprave in navzven v mesto. Zato, da pravzaprav si vsi prizadevamo za iste vrednote. Je pa seveda to vizija, ki razširja ta mentalni prostor mesta do robov ljubljanske urbane regije in naprej, da pač zares postane Ljubljana vse slovensko glavno mesto z pozitivno konotacijo. Ko bi bilo lahko zares po principu, kot je bilo prenovljeno osrednji del mesta, to nadaljevano proti obrobju. In to so seveda dolgotrajni procesi, ki, če jih ne komuniciramo dovolj, mogoče tudi niso tako dobro sprejeti na začetku. Nekako morajo nastati v sožitju. Torej, morajo biti javne diskusije, ki se nekako izginile iz v zadnjih letih iz javnega življenja. Ne? To se mora vrniti in diskutirati, potem ne bo pisem bralcev v sobotni prilogi. Hvala. Bova nadaljevala za časopis. Ker sicer Rok je profesor in zelo na dolgo razdela in človeka pripriča. Jaz, ko sem mu samo omenila višino Šumja, da ne vidim več iz bara Drame, na Ljubljanski grad me je pripeljal in prepričal. In, tako da bi bilo zelo zanimivo ga poslušati. Hvala lepa. Hvala. Gospod Nikolaj Bjer, kot sem že povedala, ste, je Chris Ekman iz skupine Walkabouts posnel torej istoimensko skladbo na vašo sliko Črno polje. Lepo, ne? Ne vem, če sem jo slišal. Jaz sem jo. Jaz sem jo na YouTube. Ne, se on je dober. Torej, naj povem, da s Kranjem že dolgo prijateljujete, ne? Leta 2004 ste dobili Grand Prix na likovnem bienalu v zelo imenitni družbi, pomembna nagrada. Gorenjski muzej vam je takrat z vašo galerijo iz Murske Sobote pripravil veliko razstavo v mestni hiši, lani še eno. Ampak vi ste človek goričkega Prekmurja. In zato me zanima, ko bomo videli, zanima me ta panonski grunt, ki ga jaz čutim iz vaših slik. Jaz imam nekaj međimurske krvi, zelo pomembne v sebi in vem, kaj ta masna, težka zemlja pomeni. Ne? Zdaj, kot je že povedal prej gospod Herman, slika je organizem in ne moremo mimo tega, da je njeno telo senzualno. Kako iz narave izluščiti sublimno in to prenesti na platno? Recimo na primeru polja. To
Jaz malo vem, zato ker sem tam rojen in enostavno, če od mehnega to začneš, potem pride kar samo od sebe, ker enostavno tam se dogajajo tudi stvari, ki so z ljudmi v zvezi in polje je težko obdelovati in je tudi, ljudje niso kar tako, mislim, morajo z nečesa živeti in jih je treba tisto polje resno vzeti. Ne? In jaz sem kot mejhen večkrat kaj pomagal, ali so me prisili, ampak zraven je tudi ilovica, ki se te prime, recimo na noge, ker smo tudi bosi hodili, zdaj pa, če je dež ali pa kaj, si se namoči in potem imaš tam ene 5 kil, s tistim hodiš, si kar naenkrat odrasel, ker si težek. Zdaj, poleg tega, da ste slikali krajino, ste delali tudi portrete in me zanima, ko je pred vami človeški obraz, kaj najprej zaznate, predno potegnete prvo potezo? Zato oči, usta, iščete značaj? No, dobro vprašanje. Zdaj, jaz točno še zmeraj ne vem, pritegnete marsikaj, ne? Ampak mislim, da je značaj glaven. Ne? In potem seveda zadet tako, da ga tudi drugi spoznajo. Ampak tvoje bistvo je, da ne greš mimo njegove notranjosti, ne? Ali pa tudi svoje. Kaj pa, če greste mimo? Vas opozorijo? Ne, oni ponavadi me opozorijo že prej, da ni čist tak, kakor sem jaz naredil. In no, pa tam debata ni več, ker jaz po svoje naredim. So to bolj ženske ali moški? Ja, fajn bilo, če bilo več žensk, ampak mislim, da tudi moški. Zdaj, ker ste za razliko od mnogih slikarjev v Sloveniji, ki jih poznam, eden redkih, ki se dejansko preživljate živite od svojih slik, ne, od svoje ne še artritične roke. Ne. Zdaj, me zanima, to je kompliment. Se ga tudi tako jemljem. Zdaj, me zanima, če se za trenutek dotaknemo, ne, nekako standardev določene tržne vrednosti posameznikovega umetnikovega dela. Ne. Kako sploh se prodajajo slike v Sloveniji? Ne? Je potreben za to konsenz nekih skupin, ne, katerih skupin, kuratorjev, marketinških oddelkov, likovnih kritikov, kako danes prodati sliko? No, to je vprašanje za enega drugega verjetno. Jaz prodam ta sliko ponavadi, ko me kdo prosi za nekaj. Ne vem, drugače je to težko. Ali pa kje v kaki galerici prodajni, ali pa no, ne bom zdaj, ne vem kaj, ampak nazadnje sem prodal celovcu eno, ker jaz ne vem, kdo jo je kupil, pa neč. Ker jaz vem, da vaše slike živijo kar po veliko domovih v Sloveniji. Tudi tukaj na Kranjskem sem nedavno bila pri nekom. Torej, zanima me, mora biti na sliki, na vaši sliki vedno vse izdelano do konca, oziroma kje lahko okojna imaginacija nekaj dopolnita ali pa tudi vsebinsko rešita, ne? Pustite vrata, hote ali ne hote, odprta tudi za mojo gledalčevo interpretacijo. No, to ste dobro vprašala. Pri meni je tako, da si sam vzamem čas, da jo malo pogledam, zadevo je tist, kar sem hotel.
ne pa to, kar bi kdo drug hotel. In če je to za dost tako narejen, kar sem mislil, potem jaz celo malo neham prej, bojo rekli, zakaj pa nisem lepo barvo na tistem kotu ali nekaj. Če je za dost, meni je za dost. Hvala lepa. Prosim. Rajko, odkar voziš, že imel kaj slabega, kot smo mi? Ne, slabše, kar ni. Še. Vse še. Ok, dajmo še eno bolj veselo. Šprice! Ne bom, lej, kislo bom pil celo pot. Maruša! Lehen. In sicer bel ali rdeč? Bel. Bel. Robe! Noben je ta prav odgovor, ker če ne smeta pit. Liebe Gäste, liebe Mitbürger, liebe Mitbürgerinnen. Wo? Nice to meet you. Marie. Please, komm uns doch rein. Pardon. Komm, Herr Jesus Christ, sei unser Gast und segne, was du uns beschenkst. Ja, und ich erkläre hiermit das Festival Harmonie für eröffnet. Opa! Hallo, ist da die Polizei? Meine Gäste haben mich bestohlen. Ausländer. In meinem Haus. Torej, film Orkester je doslej prejel Vesno za najboljši film, fotografijo in scenarij. Prejel je cel kup mednarodnih nagrad in bil slovenski kandidat za mednarodne za Oskarja. Kako visoko se je uvrstil? 105? Ja, to težko vedeti. Ni nobenih informacij, razen to, da izbor za tujezičnega oziroma mednarodnega Oskarja poteka v treh etapah in izmed 90 filmov najprej zberejo 15 in potem iz 15 pet nominiranih, tako da nažalost orkester ni med pet nominiranih. Bo pa naslednje. Nikoli, ne reci nikoli. Samo ohranite ta humor, ki je neverjeten. Matevž mi je pred dvemi, tremi nočmi poslal film in si ga še enkrat pogledala. Gledala sem ga namreč v Gorici na eni od odprtih projekcij in sem se krohotala sredi noči. Zdaj, kar je zanimivo pri tebi zame je, da imaš nek specifičen background. Ne? Predno si naredil sprejemne na Agrafeteju, si študiral teologijo. Jaz stanujem za teološko fakulteto in iz spalnice gledam direktno v predavalnice. In gledam v predavalnico, kjer predava profesor Tibuš Vedo, kateri najtežji predmet, to je eksegeza Petroknjižja. Sem prav povedala? Prav. Torej, ne, to so Mojzesove knjige pravzaprav. Si jih uporabil v svojih filmih in kako? Ker gre za celo vrsto nekih ontologij. Jo, kako mi da zdaj na to odgovorim? Mislim, da če gledam tako za nazaj, vse, kar sem doživel od malega in od vsem tem odraščanju, v bistvu so vse te neke stvari nabirale in verjetno se študij na teologiji, ki se je zgodil posledica tega, da nisem naredil sprejemnih izpitov za režijo,
nekako tudi nekje pozna. In ker potem še drugo nisem naredil spremnih izpitov, sem še nadaljeval študije. In ko sem enkrat naredil spremne izpite za režijo, sem šel na režijo. Veš, kaj pomeni tohu va bohu? Prosim? Tohu va bohu, to je hebrejščina. Ja, to so prve biblijske strani, kakšne so? Moram priznati, da sem pozabil, sem znal staro hebrejščino brati in pisati, ampak sem vse pozabil. Puste in prazne. Me naučil profesor Gantar. Pred orkestrom ste si posnel izjemno izjemen in po mojih merili eden najbolj rahločutnih filmov o staranju in o poslavljanju od tega sveta in to je Dan za umret z Eugenom Carom. Srečen za umret. Srečen za umret, Dan za umret sonjeti. In me zanima, ali je bil to nek tvoj omaž vsem tem igralcem in režiserjem, ki si jih povabil in jih žal nekateri, mnogih več ni med nami, Polde Bibič, Dušan Jovanović, potem noter je Milena Zupančič, imenitni Ivo Barišić, ampak Eugen Car, ne, ki je zaigral tudi v Vučku, še enem od tvojih krasnih filmov. Zakaj on? Je to igralec, ki nekako tiho nosi svoj tekst v sebi in ga mi slišimo brez zvoka? Ja, mislim, da si to zelo lepo detektirala, kaj je mene pri njemu pritegnilo. Seveda pa kot režiser vedno nekako iščem tudi neko povezavo v smislu z igralcem ali pa igralko, v smislu neke energije, komunikacije in da se lahko vzpostavi najpomembnejša vez med režiserjem in igralcem in to je zaupanje, ki gre v obe smeri. In pri Eugenu se mi nekako že pri diplomskem filmu Vučko to zgodilo, kljub temu, da mogoče je bilo zelo veliko dvomljivcev v tem procesu nastajanja filma, ki pa seveda so se ti dvomi popolnoma razblinili, ko so enkrat videli končan film. Moje mnenje je, da v Sloveniji imamo izjemne igralce, mogoče te igralci ne dobijo vedno priložnosti in mislim, da se, da je to meni je bilo pomembno pri Vučku in potem tudi pri Srečen za umret, da nekako z Eugenom še naprej raziskujeva te teme. Kakšen je tvoj idealen junak? Ga srečaš že Da ni idealen. Da ni idealen. To je moj idealen junak. Ampak Eugen izmeri idealen junak. Si sigurna. Torej, ne naredi nič narobe, to hočem reči, da je tako izpisan, da ne naredi nič narobe. Ali pa je mogoče res moj idealen pogled na njega? Mogoče je neka projekcija, ampak meni osebno so liki, ki nastopajo v mojih filmih, se mi zdi raznoliki, polni napak, ker napake delajo življenje, napake delajo tudi na nek način umetnost. Mislim, se mi zdi, da kot da ženske naredijo več napak v tvojih filmih. Zanimivo. Ma dobro namerno sem to rekla. Moram priznati, da nisem o tem nikoli razmišljal, da bi ženske naredile mislim, več napak. Naredijo napake, tako da v bistvu popravijo moškega ob sebi, no. Govorimo o Čušin in o Čušinovi in o škofu. Kako je dva metra pod... Prezgodaj dva metra spode, ja. Prezgodaj dva metra spode, tudi izjemen kratki film. Zdaj, da gremo v orkestru, kakšno sliko svojega kraja Zagorje ob Savi si ponesel v svet? Mislim,
da je iskreno, mislim da autentično, to sem si želel, k temu sem stremel in zaradi tega sem imel mogoče največji notreni konflikt pri ustvarjanju. Zaradi tega, ker sem govoril zgodbo o ljudeh, ne ki jih poznam, ampak s katerimi živim in živim že celo svoje življenje. To niso ljudje, ki bi jaz kot režiser vstopil nek svet, pa to zdaj nekaj porežiral, ampak so dejansko ljudje, s katerimi sem tudi odraščal in tudi ta orkester že celo življenje, pač kot vsak Zagorjan poznam. Spremljaš, ne? Rdeč ali bel? Špricer. V redu. Hvala lepa. Drago Ivanuša, Dulcis in Fundo, Sladko na koncu. Kako je? Dobro. Dobro? Dobro. Jaz mislim, da najboljše, da se usedeš. Torej, vabim te, prosim te, da se usedeš in da nekaj zaigraš. Ne vem, kaj boš zaigral, ker mi nisi povedal. Klavir je oglašen. Ok. Jaz tudi nisem vedel, da bom zaigral. V bistvu, ker sem zvedel, da moj dragi kolega ima poškodovan prst, a ne, sem mislil, da pač to odpade. Ne. Ne. Pa po drugi strani sem mislil, da on v principu tudi z devetimi prsti lahko to zmore. Ne. Ampak ne. Trenutno je na bolniški. Jaz pa, če že tako, ne, kot praviš, bi zaigral eno skladbo z albuma, ki ima naslov La Bethumaine, Človek zver, in se vrti tudi na razstavi v galeriji, tam, kjer smo naprej, na enem starem gramofonu. In bi to posvetil vsem ustvarjalcem, umetnikom v Sloveniji na današnji dan. Moram pa opozoriti, da to ne bo skladba in glasba, ki bo zarobila tisto, kar profesor Muhovič pravi, ne, zarobila, kar bo raztrgano, ampak bo mogoče malo bolj raztrgala, ampak bo že kdo drug zarobil, tako da. Ja, verjetno smo šli že čez vse meje dovoljenega, ne, jaz se opravičujem. Pač rada se pogovarjam in rada poslušam, tlele je edinstvena prilika, da jih slišimo brez plaket, ki jih samo odprejo in grejo dol z odra. Ja. Thank you.
Hvala lepa. Človek zver. Povej mi, če se motim, da si za tem projektom inspiriral si se pri Renoirju, pri istoimenskem filmu, ki je nastal po Zolajevem besedilu v letu 1938. Torej, zdi se mi, da si s tem projektom, jaz sem si tlele napisala, da je to, jaz tako vidim in spremljam tvoje delo, kot veš, že dolgo, da je to posledica nekega tvojega iskanja in hkrati je nek nov izraz v tvojem, bomo rekli, klavirskem delovanju. Ja, je res to. Bom kar naravnost povedal. To je v bistvu en prelom, ki se je zgodil z nekim spremenjenim zavedanjem telesa. V bistvu. Prej je moje ustvarjanje nekako bilo v neki sferi metafizike, ne? Kar seveda je značilnost glasbe. Ne? Ampak moja izkušnja iz gledališča, pa iz recimo plesnih predstav in tako naprej in v zvezi z muzikaličnostjo gledališča kot takega, ne? Sem potreboval v bistvu lastno izkušnjo prepoznave lastnega telesa in povezave z inštrumentom tega istega telesa. Ne. Kot bi rekel, da se je dodal nek dodaten element temu mojemu odnosu. Ne. Se spomniš trenutka, ko si to zelo izrazito začutil, je bilo to za klavirjem ali v bolniški sobi? Ne, to sem začutil že med tem, ko sem izvajal recimo čist te moje ritualne stvari, ki so iz čist klasičnega repertoarja. Jaz igram veliko baroka recimo in tako moji skladatelji so Rameau, Couperin in tako Bach, seveda, Handel, med drugim. Ne. In sem opazil, da pač se to počasi, da se je začel ta proces počasi, ne. Je bil posledica bolezni, seveda, ko je človek v neki rekel, bolj egzistencialno-življenjski situaciji, se mu marsikaj v glavi spremeni, no, čisto po domače povedano. Ne. Prej nikoli nisem v svojem telesu razmišljal na ta način in ga tudi nisem čutil na ta način. Zdaj, če gremo še za trenutek nazaj k dviganju glasu, to je spet nekako projekt, bomo rekli, ki govori o negovanju notranjega glasu, inspiriran, bomo rekli, po delu Mladena Dolarja o glasu. Kako močno slediš, drago, svojemu notranjemu glasu skozi glasbo? Jaz vidim, da se ti na stvari, na svet in življenje okrog sebe odzivaš zelo instinktivno, neposredno. Si politična žival med umetniki. To lahko rečem. Ne? Skladatelj, ampak ne tista figura romantičnega skladatelja, ki je doma in v... Ne? Kako gojiš notranji glas v tem smislu? Mislim, za me ne obstaja drug glas. No? Moj nagovor ali pa recimo, če gledamo ta projekt Dviganje glasu, je v bistvu je bilo je njegov, nekak eden od njegovih namenov je bil tudi ta, ne, preprosto v tej zmešnjavi in ne vem, kako vi si doživljate ta čas. No, jaz ga recimo včasih tudi, ali pa pogosto na ta način, da ni neke orientacije, da pravzaprav je ogromno enih glasov, ampak vse se nekako zgublja, ne vem, včasih ne vemo točno kaj bi, kako naj gremo naprej. Vsi govorijo o podnebnih spremembah, ampak nihče pravzaprav ne še naredi, ne. Tako je vse hipno in zgine in gre, ne. In se mi zdi, da je zmožnost slišati nek svoj notranji glas, ki je
pa obenem tudi neka etična, nekne etični kriteriji, ne? Sej to je ta, ni zdaj notranji glas, da aha, notranji glas mi je rekel, pet v supermarket in nakupuj, ok, super, a ne, je to le nekaj drugega, ne? Da je pač to neko skromno sporočilo najbrž tega, ali ne vem, nek klic ali apel in tako naprej. To je neko delo, ki je nastajalo kolektivno na nek način. Ne? Tako da tukaj je ogromno enih elementov, obenem pa to, kot si omenila, seveda tudi Dolarjeva knjiga v glasu, kjer govori o teh stvarih. Uh-huh. Zdaj, preko si rekel, da smo vrženi v svet, da je kaotično. Zagotovo nisem edina v tej dvorani, ki bo rekla, da mene prav vaša umetnost, vaše delovanje me ogromno krat v središči. V Sloveniji ne bi bilo fajn živeti, če ne bi imela umetnike, kakršne ima. To zagotovo lahko rečem. Ne? Se zavedaš tega, da to, kar ti počneš, lahko spreminja recimo gledanja ravni življenja za gledalce. Zdaj, ali delaš za burgerjeve ruševine, ali delaš za Matevža, ali delaš za Jana Cvitkoviča, za Jovanovičeve predstave, cel kup, za Meta Hočevar, torej prelomne stvari, ki ste jih naredili. Ne? Se kdaj zalotiš pri tem, da lahko spreminjaš poglede? Ja, jaz verjamem v to pač. Med drugim. Ne. To cenim, oziroma to čutim pri vseh, tudi drugih in tako naprej. In se mi zdi, da je, če je umetnost in umetnik pomemben, je ravno v tem aspektu, ne, da moramo se zavedati, da mi delamo v družbi, mi delamo v javnosti. Mi smo zdaj je bilo zadnji čas, je sploh vprašanje, ali je lahko umetnik ločen od svoje umetnine. Ne? Mislim, da je to vprašanje absolutno, da ne more biti. Ne? Pač ne moreš biti fašist in umetnik. Ne moreš biti, ne vem. Ne, jaz se zelo strinjam s tabo. Jaz ne razumem, ker so umetniki v tem smislu velikokrat postavljeni v neke popolnoma paradoksalne situacije, da ne bom omenjala dragega Petra Handkeja. Torej, ok, kaj se zgodi recimo, ko in če ti reče režiser, no, tukaj bi pa rabili zdaj en song. Se ti zdi to premalo, preveč, ti ustreza? Ja, tako. Če mi to reče Sebastian Horvat, ja. On še predne reče, tukaj rabimo, jaz že vem, da bo rekel en song. Ne? tako da je različno. Ne? Ampak ja, to. Te moti v današnjem svetu, da nekako v tvoj prostor v času procesa dela lahko vstopi velik del ekipe, govorim o teatru, ne vem. Nekdo reče, a, tle bi pa lahko zavrteli nekaj iz telefona, tle bi bilo nekaj drugega, nekdo reče, a, pustimo, da se slišijo zvoki iz slovenske, če recimo delate predstavo v drami, ne. Kako dovzeten si za sugestije, no? A si avtoritaren skladatelj, ko delaš v teatru? To je kar zapleteno sicer, ne? Zato ker zdaj je že kar zelo dolgo prisoten nek ta kolektivno ustvarjanje, skoraj bi rekel nek demokratičen princip, ampak mogoče ne vem, kako drugi na to gledate. Jaz mislim, da je v končni fazi, na koncu koncev, umetnost le neka avtokratska kategorija. No. Pač nekdo se na koncu mora odločiti in selekcionirati. Lahko je tisoče enih idej in tako naprej, ampak na koncu je to delo pač
odločeno od najbrž nekega končnega odločevalca, ki je avtor tega dela. Si mi že povedal, kako zveni januar 2023? Kako zveni februar 2023? Zdaj? Februar zveni boljše, ker so dnevi daljši. Intonacija, kje smo? In je v bistvu že mal več tonov, no. Se mi zdi, da se mal odpira, no, tako, evo, nekako. Kmalo bo pomlad, no. Zdaj, na tej točki se ti zahvalim. Ja, hvala tebi. In tako smo prišli do konca letošnjega pogovora z nagrajenci. Žal, za mene se je šele začelo. Zdaj, najlepša hvala, da ste prišli in da ste nam v tem času sledili. Jaz sem se tukaj zapisala nekaj besed. Hvala predvsem vam, artisti, da vse, kar ste in delate, delite z nami in še boste. Umetnost je konstruktivna, kot je včeraj rekel profesor Muhovič. Poleg tega, da je konstruktivna, ima vaša umetnost tudi prosto srce. Močno in prosto srce. Tako da, ohranite moč v njem, v znanju, radosti, radovednosti, da bo lahko ustvarjalo dalje in daleč, daleč naprej, do Irana in nazaj. Hvala.